Torej, lepo pozdravljeni in dobrodošli ponovno na Študijskem centru za narodno spravo. Posebej vesela sem, da lahko danes pozdravim doktorico Moniko Kokalj-Kočevar, ki nam bo, verjamem, v zanimivem predavanju povedala nekaj o mobilizirancih v nemško vojsko na Gorenjskem. Mogoče za začetek nekaj informacij, vsi poznamo, pa vendarle. Doktorica Monika Kokalj-Kočevar je študirala zgodovino in angleški jezik na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani. Tam je tudi magistrirala s temo o gorenjskem domobranstvu. No, lani konec lanskega leta pa je na Filozofski fakulteti Univerze v Mariboru doktorirala z doktorsko disertacijo z naslovom Gorenjski mobiliziranci v nemški vojski med letoma 1943 in 1945. Svojo strokovno pot je začela v Gorenjskem muzeju v Kranju. Leta 1995 pa se je kot kustosinja zaposlila v Muzeju novejše zgodovine v Sloveniji. Danes se tam kot kustosinja in muzejska svetnica ukvarja predvsem z zbiranjem življenjskih zgodb in je v muzeju tudi vzpostavila zbirko ustnih virov. Na znanstveno-raziskovalnem področju pa je raziskovala predvsem protipartizanske enote na Slovenskem, ukvarjala se je z usodo slovenskih prisilnih in suženjskih delavcev v Tretjem rajhu, z usodo slovenskih izgnancev in beguncev ter povojnih političnih emigrantov in seveda s prisilno mobilizacijo Slovencev v nemško vojsko. Je avtorica več monografij, več znanstvenih prispevkov, sodelovala je na konferencah doma in v tujini, pripravila je več tematskih razstav in tudi nekaj dokumentarnih filmov, med njimi leta 2006, če se spet navežem na današnjo temo, dokumentarni film Prisilna mobilizacija Slovencev v nemško vojsko. Torej, danes bo spregovorila o temi, iz katere je lani uspešno zagovarjala doktorsko disertacijo, za kar ji ob tej priložnosti še enkrat iskreno čestitam in jo seveda vabim, da nam pove kaj novega je odkrila v svoji disertaciji. Monika. Hvala lepa, Mateja. Vsem skupaj en lep pozdrav. Tako kot je rekla Mateja, jaz sem predvsem kustosinja, muzealka in tudi današnjo predstavitev sem nekako tako zastavila, tako da vam bom predstavila kar nekaj predmetov, kar nekaj fotografij, ki sem jih našla v svojem raziskovanju. Samo temo prisilne mobilizacije v nemško vojsko se ukvarjam že vrsto let, zadnjih 12 let, bolj aktivno. Sem pa že prve članke na temo prisilne mobilizacije v nemško vojsko pisala že tam leta 1992. Tako da pravzaprav je to tema, ki me je nekaj časa bolj zanimala, potem sem se spustila v druge vode, pa sem se potem zopet vrnila, ampak še vedno pa se vrtim na Gorenjskem in tudi za temo moje doktorske disertacije sem si izbrala Gorenjsko in sicer prisilno mobiliziranje v nemško vojsko. Tako da bom kar pričela nekaj način naprej. Nisem poškala. Hvala. Pravzaprav najprej želim umestiti Gorenjsko v širši zemljevid Tretjega rajha, širši zemljevid začetka vojne, samo ozemlje, ki je obsegalo približno 3500 kvadratnih kilometrov, skupaj z Mežiško dolino približno 200 000 prebivalcev in kot tako ozemlje je bilo najprej vzpostavljeno kot upravna enota Južna Koroška, potem pa kot Oberkrajn oziroma kot Gorenjska, ko so jo potem februarja 1942 nekoliko skrčili in pa Mežiško dolino priključili Wolfsbergu in pa naprej.
Tako da to ozemlje je pravzaprav bilo že takoj po okupaciji vključeno v različne organizacije, ki so nastale tudi v Tretjem rajhu. Ena izmed prvih organizacij, v katero so množično vključevali prebivalstvo, je bila Koroška ljudska zveza, ki je nastala že maja 1941. Vodil jo je zvezni vodja Wilhelm Schick, ki je organiziral tudi delo po okrajih, po krajevnih skupinah, po blokih in pa celicah. In pravzaprav v to Koroško ljudsko zvezo so skušali vključiti kar največ prebivalstva in tako v tej smeri nadaljevati ponemčevanje slovenskega oziroma gorenjskega naroda. Ena izmed dejavnosti Koroške ljudske zveze pa je bilo med drugim tudi organiziranje moškega prebivalstva. Tako so že junija 1941 ustanovili tako imenovani Wehrmannschaft. Ustanovljen je bil tudi na Štajerskem, kjer je bil bolj aktiven, in pa na Gorenjskem pa pravzaprav iz svojih tistih prvih oblik ni prešel več kot neke polvojaške formacije. Wehrmannschaft je bil pravzaprav namenjen aktivnim članom, se pravi moškim, nekako od 18. do 50. leta, pa potem rezervi naprej od 50. leta. Veliko časa so pravzaprav ugotavljali, a je bil Wehrmannschaft se pravi nujno vključevanje ali pa je bilo to bolj prostovoljno. Iz dokumentov je razvidno, da je pravzaprav Wehrmannschaft bilo zaželeno, vendar pa ni bilo nujno vključevanje, kar je razvidno potem tudi iz delovanja na Gorenjskem. Najprej so Gorenjskem vzpostavili vodje in pa podvodje Wehrmannschafta, jih poslali na šolanja, predvsem v Rogaško Slatino, kjer so se urili skupaj z štajerskimi Wehrmannschafti, potem pa so na terenu vzpostavljali posamezne enote. Celotna Gorenjska skupaj z Mežiško dolino je bila razdeljena na 3 Wehrmannschaft standarte, v Kranju, Radovljici in v Kamniku, in z enim šturmbanom v Mežiški dolini. In pravzaprav je bilo to že eno prvo tako polvojaško vključevanje Gorenjcev v enote. In tudi namen pravzaprav je še zelo široko zapisan, to naprimer lahko preberemo iz tega širšega zapisa, v katerem Erich Schick pravi, da je v bistvu življenje oziroma delovanje v Wehrmannschaftu namenjeno vzgoji, v tovariško razmišljanje, petje nemških pesmi, telesno urjenje, usposabljanje za marš, lahko urjenje in pozneje vojaška služba. Dejansko so se Wehrmanni dobivali ob nedeljah, včasih za poldnevne ali za celotne dnevne službe, pa ob torkih, večerna služba, ob četrtkih, vendar pa, ker ni bila tako strogo obvezna, so se jih skušali bolj kot ne precej izogibati. In so se tako, naprimer, imamo več zapisov, podatkov, da so se izgovarjali, da delajo v tovarnah z nemško izobraževalno industrijo, da se ne morejo udeleževati Wehrmannschaft srečanj, potem, da so gasilci, so železničarji, tako da pravzaprav do jeseni same enote še niso že živele, čeprav je bil plan, da nekako novembra 1941 se že vzpostavi enote, vendar je pa potem potekalo to prestrukturiranje še vse do spomladi. Ko govorimo o številu Wehrmannschaftov, lahko
pravzaprav sledimo le parim dokumentom, ki obstajajo. Tako naprimer, te dokumenti govorijo, da je bilo konec leta 41, februarja 42, okoli 17.000 gorenjskih Wehrmannschafov in tja pred poletjem okoli 28.000. Že od spomladi naprej pa so Wehrmannschafte vključevali tudi v druge organizacije, v različne straže, potem tudi k orožnikom, tudi pri različnih delih so jih porabili, tako da se je izporočil, kar je sledi izporočil, da se je število Wehrmannschaftov zmanjševalo tudi pod 2000 na mesec. Kasneje so pravzaprav proti poletju so te Wehrmannschaft enote pravzaprav niso našle enega večjega pomena, zakaj jih sploh še vzdržujejo, saj je že z 1. januarjem 1942 nastala na Gorenjskem nacistična stranka, se pravi NSDAP, in hkrati s tem so že bili začrtani temelji, da ustanovijo tudi formacije stranke NSDAP, se pravi SA, SS, NSKK in tako naprej. Tako da s poletjem so se v dogovoru z vodjo civilne uprave in pa z vodjo Wehrmannschafta, Wehrmannschaft je pravzaprav v okviru teh enot spadal pod SA grupo Südmark in v skupnem dogovoru so se odločili, da čez poletje Wehrmannschaft razpustijo. Tako so najprej predvideli, da Wehrmannschaft ne bi deloval tja nekako do septembra, vendar pa je Reiner že na svojem znamenitem govoru 27. septembra 1942 v Kranju napovedal ustanovitev formacij NSDAP, že tudi na Slovenskem. Se pravi, nekako pravzaprav delovanje Wehrmannschafta ni imelo več, da tako rečem, smisla, saj so se že pripravljale druge formacije. Tako je bil Wehrmannschaft z 10. oktobrom 1942 razpuščen in takrat so bile že zastavljene enote NSDAP. Wehrmannschaft je imel tudi dokumente, se pravi tudi izkaznice. Na tisti fotografiji vidimo Gorenjce na tečaju v Rogaški Slatini jeseni 1941. Če bi tole sliko nekoliko bolj natančno pogledali, bi videli, da imajo pravzaprav na rokavih tele armbinde, ki pa so pravzaprav bili znak Štajerske domovinske zveze. Na Gorenjskem so pravzaprav uniformirani, to recimo, če proučujemo potem različne fotografije, na Gorenjskem so imeli Wehrmannschafti, če so bili uniformirani na rokavu kljukasti križ, tisti pa, ki niso imeli uniform, pa so imeli samo Wehrabzeichen, se pravi vojaški znak, ki je bil značilen tudi za različna tekmovanja znotraj Wehrmannschafta. Se pravi, 10. oktobra 1942 je Wehrmannschaft ukinjen, ustanovljena je SA Standarte Oberkrajn, ki pa pravzaprav se ne zgradi tako množično, kot je bil planiran Wehrmannschaft, ampak recimo v posameznem obdobju iz dokumentov sledeč vidimo, da je bilo približno 1000 do 1500 članov SA
na Gorenjskem. S 1. decembrom 1944 je ustanovljen Volkssturm, Deutsche Volkssturm, in ta pravzaprav združi že vse še preostalo moško prebivalstvo od 16. do 60. leta in jih vključi v srednji boj, tako rečem. Na drugi strani, se pravi, zdaj nekako smo gledali te polvojaške organizacije, formacije, pa stranko, na drugi strani pa ugotavljamo, da spada Gorenjska pod 18. vojaško okrožje in na Gorenjskem že decembra 1941 ustanovijo vojaške prijavne urade. Ta del pravzaprav je bil zelo malo raziskan in tudi dokumentov je ohranjeno zelo malo, tako da sem pravzaprav morala pregledati zelo veliko gradiva, da sem dobila vsej posredne dokumente, ki so nam pričali o delovanju vojaškega področnega poveljstva v Kranju in pa vojaških prijavnih uradov v Kranju, Radovljici in pa v Kamniku. Tudi imen pravzaprav zdaj še nismo poznali in pravzaprav šele skozi te dokumente in pa skozi tudi fotografsko gradivo, ki ga hrani naš muzej, smo ugotovili, da je vojaško področno poveljstvo v Kranju vodil polkovnik Martin Kubert, obstaja tudi nekaj fotografij, kasneje Pinjanki in pa polkovnik Vlačiha. In pravzaprav začetek priprave evidenc in pa naborov, za začetek pravzaprav lahko štejemo že 7. julij 1942, ko je bila objavljena uredba o vpeljavi zakonodaje o državni delovni službi, se pravi RAD, in pa vojaški zakon. Da pa je pravzaprav poklic v nemško vojsko sploh lahko stekel, je bilo pomembno, da so dobili Gorenjci državljanstvo na preklici. Šele to je potem lahko sprožilo v poklice, kajti v nemški vojski so pravzaprav vsaj v prvi fazi lahko služili le tisti, ki so imeli državljanstvo oziroma državljanstvo na poklic. Že novembra 1942 so bili postavljeni naborni štabi, ki so potem začeli s svojim delom. Takole recimo sem postavila v to mojo prezentacijo tudi eno fotografijo, manifestacijo o podelitvi državljanstva. Vidimo še, da septembra še stojijo ob Kreisleiterju Kusu Vermani, ampak pravzaprav v tem obdobju je bilo uniformiranih Vermanov samo še kakšnih 15, se pravi samo še to so bili pravzaprav samo še vodje in podvodje štandarte. Zakaj sem dala tudi tole fotografijo? Prej sem že govorila, da je bil vodja vojaškega področnega poveljstva Martin Kubert in na fotografijah se že v septembra 1942 pojavlja skupaj z Gauleiterjem. Napovedani so bili nabori, ki so potekali že od oktobra do februarja oziroma aprila 1943. Najprej so bili poklicani na nabor letniki 23-24, potem pa 20 do 25 in pa starejši letniki. Avgusta pa je prišel na vrsto letnik 26. Ko pogledamo te podatke, vidimo, da je pravzaprav na Gorenjskem bilo mobiliziranih le 10 oziroma 11 letnikov, se pravi od 16 do 26.
Dočim na Štajerskem so bili mobilizirani pa od letnika 1908 pa vse do 27, oziroma tudi 27. Vojaški prijavni uradi so pripravili razglase v naboru in izboru, naborniki so dobili domov poklice in naborni štabi so pripravili plane za posamezne občine. In na podlagi podatkov sem potem sestavila sezname pregledne o tem, kako so vsak dan pregledali določeno število bodočih poklicancev, se pravi približno 60 do 80 poklicancev. Delovala sta dva naborna štaba, ki sta pregledala celotno populacijo Gorenjske. Same priprave so bile zelo natančno, točno je bilo predpisano, kako mora izgledati soba, kjer poteka nabor, kaj vse mora biti v prostoru, kdo vse mora biti udeležen. In občinski in pa policijski uradi so morali pripraviti dokumente, ki so jih potem pregledovali pri naboru. Se pravi, pripravili so vojaške prijavne pole, vojaške prijavne liste in pa vojaške prijavne kartoteke. Tako da, kot vidimo, so te podatki bili zelo precizni, zelo natančni, velikokrat je bilo popisano pravzaprav vse o posamezniku skupaj z potrdilom o bivališču, o policijsko poročilo in pravzaprav so jih na podlagi tega jih je potem naborni štab določil v enoti, oziroma kakšen vod vojske naj bi bili poklicani. Dodan je bil tudi še dodaten vprašalnik o osebnem znanju, ki so ga morali naborniki izpolniti. Potem je ob tem dobil tudi že vsak nabornik svojo vojaško knjižico z svojo vojaško številko, Verdumer, ki je bila sestavljena iz letnike rojstva, številke občine, številke pole in pa zaporedne številke. Tako da, pravzaprav, ko sem proučevala posamezne strani v vojaški knjižici, se pravi v obeh vojaških knjižicah, sem v bistvu na podlagi teh dokumentov potem pregledovala tudi, kakšni vse podatki so bili vpisani in pa tudi, kaj je recimo potem bilo značilno za Gorence, za poklicane. Moram povedati, da tega gradiva je zelo malo. In pravzaprav mi je največ podatkov sem dobila pravzaprav iz evidenc in pa arhivov organizacij oziroma društev prisilno mobiliziranih Slovencev, različnih društev in pa tudi združenja mobiliziranih Gorencev v nemško vojsko. Te so že od leta 1991, ko so se oblikovali kot društvo, zbirali podatke o svojih članih in prav ta arhiv skupaj z gradivom, s fotografijami so predali našemu muzeju. Tako da so tam in pričevanja in različno gradivo. No, ampak vrnimo se nazaj na nabor. Se pravi, pri naboru so pravzaprav ugotovili, ali je nabornik sposoben, delno sposoben in kje bi ga pravzaprav, kam ga bodo razporedili, v kakšne enote. In ko je prišel dan poklica, je vsak poklicani dobil takle Einberufungsbefehl, ki mu ga je poslal vojaški prijavni urad, hkrati je bila to izkaznica in pa tudi žlečka vozovnica. Poklicani so se
zbirali v Kamniku, v bistvu glavno zbirališče je bil Kranj. Zbirali so se tudi v Kamniku, pa tudi na Jesenicah, ampak glavni del se je zbral v Kranju, kjer so v bistvu se zbrali prvi letniki 23 in 24 že 11. januarja 1943. Za tem poklicom so sledili številni naslednji poklici. Marca so bili poklicani letniki 20, 21, 22 in tako so pravzaprav se sledili v poklici še do konca leta 1944 in v bistvu še naprej. Ker nekateri upoklicani so nekako uspeli dobiti odlog upoklica, kar je pomenilo, da so potem hteli datumi se tudi raztegnili. Se pravi, najprej letnik 23-24 januarja 43, pa potem februarja letnik 25, potem marca letnik 20-21, starejši letniki aprila in potem letnik 26 avgusta. Pošiljali so jih, se pravi mlajše, tiste, ki še niso služili vojske, so pošiljali najprej v delovno službo. In tukaj sem naštela le nekaj taborišč, nekaj RD taborišč, kjer so bili Gorenjci. V RD taboriščih so se že vojaško urili, sicer še več z lopatami, spoznavali so se z vojaškim izrazoslovjem, pomagali so tudi prebivalstvu in eden izmed takih propagandnih obiskov je bil tudi prihod enot RAD iz Vetrinja v Kranj, ker se je pravzaprav med prebivalstvom, ker odhajali so mladi fantje, prvič so odšli daleč od doma, v bistvu večina jih sploh še ni šla iz svojih domačih krajev, zdaj so pa naenkrat odhajali številne tuje kraje. In zato so oddelki RAD organizirali tudi obisk Kranja in pa parado v Kranju, da bi pokazali materam in očetom, da za njihove otroke dobro skrbijo. Kaj je zdaj predvsem pri teh poklicih zelo pomembno? Poklicanci seveda so se zelo težko odločali za odhod v nemško vojsko. Seveda je nastala velika dilema. Na eni strani je bilo zagroženo, da kdor ne bo odšel v nemško vojsko, da bo poslan v koncentracijsko taborišče in ravno tako bo izgnana tudi njegova družina in zaplenjeno premoženje. Na drugi strani v tem času tudi partizanske enote niso bile močne. Tako konec leta 1942 je bilo na Gorenjskem morda nekaj več kot 200 partizanov. In pravzaprav partizanska mobilizacija se je začela šele s septembrom potem 1943. Čeprav so tudi že v tem času, preden so odhajali prvi v nemško vojsko, so že partizanske enote mobilizirane ki naj bi bili vpoklicani v nemško vojsko. Tako da pravzaprav velikokrat vpoklicancem ni preostalo drugega, kot da so odšli v nemško vojsko z upanjem, da bodo poslani na dopust in da bodo takrat lahko prebegnili. Ko so potem iz RAD enot bili poslani v zaledne vojaške enote, se pravi po pol leta usposabljanja v RAD, so jih poslali v zaledne vojaške enote. Zdaj, pravzaprav velika večina je odšla iz RAD v vojsko brez dopusta, tako da tistih možnosti, da bi prebegnili, pravzaprav ni bilo. In
znašli so se v zalednih enotah, dobili so uniforme, dobili so še osebno vojaško knjižico Soldbuch in bili razvrščeni v razrede. Tako vojaške razrede. Dobili so tudi identifikacijsko ploščico, katero so nosili takole za vratom in v bistvu dalo pa se je prelomiti na pol. In napisana, je bila napisana enota, hkrati pa tudi krvna skupina. In vsaka vojaška enota je imela tudi svoj feldpostnummer, tako imenovani, se pravi poštno številko, na podlagi katere je potem lahko potekala pošta med domačimi, med vojaki. Se pravi, tista poštna številka je bila za posameznega vojaka vse skozi enaka, ne glede na to, če je menjal vojaško enoto. In ko sem hodila po terenu, oziroma še vedno hodim, sem zbrala več kot 1500 fotografij iz življenja vojakov, gorencov v vojaških enotah. Tako da eden izmed teh je tudi gospod Franc Erce, ki ima več kot 150 fotografij, s seboj je imel tudi fotoaparat in je posnel kar nekaj fotografij in jih že sproti pošiljal negative domov in jih potem razvijal. Tako da iz teh zalednih enot pa so jih potem po usposabljanju pa pošiljali že na fronte. In velika večina vojakov je bila poslana na rusko fronto, se pravi na vzhodno fronto. Pravzaprav nisem še veliko povedala o številkah. Dolgo je veljalo, da je bilo v nemško vojsko pravzaprav tako po letu 91, 95 takrat, ko so se osnovala društva, se je govorilo nekako o številki do 90 000 prisilno mobiliziranih v nemško vojsko. Se pravi, to je skupno število. Potem pa kasneje pa se je ta številka nekako ustavila pri 39-40 000. Se pravi, nekje 28 000 prisilno mobiliziranih Štajercev, 7 000 Gorencev in pa nekaj tisoč Korošcev. Pravzaprav meni to je tak velik izziv, kako ti lahko operiraš z neko številko, ki je tako raztegljiva, se pravi 90 000 pa, ne vem, 40 000, 90 000. Zato sem si tudi za cilj mojega raziskovanja zadala, da pravzaprav skušam ugotoviti čim bolj natančno, koliko je bilo prisilno mobiliziranih Gorencev za začetek. In sem pravzaprav pregledala vse arhivsko gradivo, vse spominsko gradivo, šla tudi v arhive v Berlin, v Deutsche Dienststelle, tako imenovano, kjer hranijo več kot 11 milijonov kartotek nemških vojakov. In na podlagi vseh teh podatkov, ki pa seveda še zdaleč niso dokončni, prišla do številke več kot 11 000. Sami prisilni mobiliziranci Gorenci so tudi govorili v višjih številkah, kot pa je 7 000. Tako recimo je Alojzij Žiber, dolgoletni predsednik društva, govori tam nekje v številki 11 000. Zgodovinar Ivan Križnar, ki je zelo dobro poznal, po mojem najbolj poznal gradivo za Gorenjsko, je govoril o številki 14 000. Jaz sem nekako do sedaj, prišla do številke 11 000. In takole nekako sem potem tudi pripravila razdelitev po letnikih. Vidimo, da pravzaprav najmočnejša generacija je bila tale, se pravi 24, 25. In
Hkrati sem tudi raziskovala, v katerih enotah so služili Gorenjci, v katerih zelednih enotah so bili, v katerih operativnih enotah so bili. In pa seveda sem raziskovala tudi vsakdanje življenje, tudi v katerih plačnih razredih so bili, potem tudi do kakšnih činov so prišli. Po večini so bili Gorenjci navadni vojaki. Tam nekje 7% jih je prišlo do gefreiterja, se pravi do desetnika, tam enih 0,5% pa do obergefreiterja. Zelo hitro so bili Gorenjci vključeni v vojaške enote in poslani na fronto, kar je seveda potegnilo za seboj, da je bilo veliko število ranjenih. In najbolj pogosta rana, ki sem jo zasledila, je, se pravi, v dokumentu, se pravi, v Soldbuch je opisana številka 31, kar pomeni rana od minimum granat. Hkrati sem tudi pripravila seznam lazaretov, najbolj pogostih lazaretov, kjer so se zdravili Gorenjci, in pa skušala pripraviti tudi eno razpredelnico, kakšne odlikovanja so dobili Gorenjci. Najbolj pogosto so dobili črn ranjeniški znak, se pravi, če je bil vojak ranjen do enkrat, je dobil ranjeniški znak, od 3 do 5 krat je dobil srebrni ranjeniški znak, zlati ranjeniški znak pa je ponavadi dobila družina posmrtno. Od višjih odlikovanj je tudi železni križec druge stopnje, recimo, da jih je dobilo Gorenjcev na podlagi do sedaj poznanih podatkov tam okrog 20. Vojaki so potem, se pravi, iz fronte so pa le potem počasi dobivali tudi dopust. Seveda ne vsi, tisti bolj srečni. In to je bilo več vrst dopusta, lahko si dobil, se pravi, dopust pred odhodom na fronto, lahko si dobil dopust za okrevanje, se pravi, Genesungurlaub, lahko kot Erholungsurlaub, ravno tako neke vrste okrevanje. In ta čas pa so Gorenjci, pa tudi drugi, izkoristili za prebege. Ena velika skupina Gorenjcev, če govorimo samo o Gorenjcih, je prebegnila že na fronti. Tako, recimo, na ruski fronti so se množično predajali ruskim vojakom, tudi iz tega stališča, da pravzaprav tudi mi smo Slovani nas bojo dobro sprejeli. Potem predajali so se množično tudi po invaziji na Normandijo, se pravi v Normandiji. In pravzaprav so tudi v času, ko so bili na dopustu, se z dopusta niso več vračali. Seveda so enote takoj poslale povpraševanje na občino, na policijske urade, na SD in SIPO. Policija je izdala tiralice za njimi in skupaj sem našla več kot 2100 tiralic izdanih za gorenjskimi prisilnimi mobiliziranci. In pravzaprav večina teh prisilnih mobilizirancev je že potem prešla v druge enote v Sloveniji. Nemška vojska je imela vse zelo natančno popisano. So pravzaprav vodili natančne kartoteke vsega in tudi jaz, ko sem pregledovala v Deutsche Dienststelle, so tudi na te kartončke točno zelo natančno napisali, ali je prebegnil, ali se je predal, ali je bil pogrešan, ali je padal. Če je padal, so potem v večjih primerih na kartone zapisali tudi, kakšne so bile rane, od katerih
je umrl, kam je bil pokopan in točne koordinate groba in tudi, če je bil potem pozneje prekopan. Tako da pravzaprav ta del, nas tudi pri vsem zbiranju podatkov o številu smrtnih žrtev Slovencev nas še čaka, se pravi točen pregled grobišč, kjer ležijo prisilno mobilizirani Slovenci. Družine so objavljale v časopisju tudi osmrtnice za padlimi. Če pregledujemo časopisje, med drugim tudi gorenjski časopis Karavanken Bote, se pojavljajo iz dneva v dan številne osmrtnice za mladimi vojaki, ki so padli v vojski, star 19 let, star 20 let. In pravzaprav je to kar grozljivo listati to časopisi, ko slediš številnim smrtnicam in vidiš, da pravzaprav je bilo število padlih zelo, zelo veliko. No, tisti pa, ki so se znašli v ujetništvu, ruskem ali pa v anglo-ameriškem ujetništvu, pa so potem različno preživljali te čase. Veliko so jih potem odpeljali v različna taborišča, kjer so morali trdo delati, nekateri so delali na kolhozih. Na terenu je še kar nekaj teh kosov sem uspela najti, se pravi, ker je mene kot kustosinjo zanimala, če so ljudje kaj prinesli predmetov domov iz različnega ujetništva. In pravzaprav me je presenetilo, da obstajajo celo fotografije iz ruskega ujetništva, celo originalne kape, kučme, pa tudi porcije, posode, lepo izgravirane z datumi. Potem izdelovali so si tudi različne cigaretnice in pa pravzaprav v pričevanjih pripovedujejo ujetniki o težkem času v taboriščih, predvsem pomanjkanju hrane, težkih delovnih razmerah, številnih umrlih. Pravzaprav točnega števila, koliko jih je umrlo v ujetništvu, nimamo. To so bolj kot ne še vedno ocene. Na drugi strani v anglo-ameriških taboriščih, eno tako veliko zbirno taborišče je bilo v Marseju, pa v okolici cel kup različnih taborišč. Potem recimo zelo znana so taborišča na atlantski strani, predvsem po Normandiji, so večje število ujetih nemških vojakov prepeljali v Veliko Britanijo v taborišča za vojne ujetnike in v sami Britaniji je recimo bilo več kot 1000 taborišč za vojne ujetnike. In največ Slovencev, tudi Gorenjcev, je bilo v vojaškem taborišču Woodhouse. To je pri Edinburgu, to je bilo vojaško taborišče številka 2 in tukaj je bilo več 1000 Slovencev, ki so kasneje ustanovili 5. prekomorsko brigado. In ta 5. prekomorska brigada oziroma zasnova te 5. prekomorske brigade se je potem preko Liverpoola z ladjami so jo prepeljali skozi Gibraltar, potem do Neapla in potem v Bari in pa v Grabino. Ta 5. prekomorska je potem bila poslana v Split in potem čez celo, pravzaprav čez pol Jugoslavije, potem do slovenske meje
in prestopila mejo 17. aprila 1945 pri Vinici. 5. prekomorska je sicer bila potem zelo hitro razformirana in so bili člani poslani v druge partizanske enote in je tako med prekomorci ostal en tak pravijo zopren občutek, ena grenkoba, ravno zaradi tega razformiranja. V taborišča na zahodu so hodile tudi jugoslovanske vojne misije in pa zbirale vojake, prostovoljce in pa tudi izpolnjevale kartoteke. V muzeju imamo ohranjeno tako kartoteko, se pravi, popisovali so že te osnovne podatke o nemških vojakih in pa tudi, ki so služili, se pravi, enih kartotekah že piše, služijo v neprijateljskoj vojsci, naslednjih že piše, služijo v nemačkoj vojsci in piše prisilna mobilizacija, prisilna mobilizacija. Tako da kar nekaj se jih je iz teh taborišč potem odločilo, da se priključijo francoskemu odporniškem gibanju, kasneje iz teh odporniških enot so se priključili 5. prekomorski brigadi. Drugače pa so številni prebegli, ki pa so uspeli priti do slovenskega območja, se priključili tudi gorenjski samozaščiti, gorenskim domobrancem. To sem raziskovala že v preteklosti in približno 350 gorencev, prisilno mobiliziranih, je se priključilo gorenjski samozaščiti, sprav gorenskim domobrancem. V partizanskih enotah sem že govorila, nekako predvidevamo, da jih je prišlo gorencev iz nemških enot tam do 3000, nekaj pa jih je se priključilo tudi četniške enote. Zdaj, vračanja so potekala po večjih straneh. Vračali so se iz vzhoda, vračali so se iz zahoda in po ukazu o splošni amnestiji so se začeli vračati tudi prisilni mobiliziranci. Na zahodu predvsem preko Jesenic, na vzhodu preko Subotice, na zahodu pa preko Jesenic in naprej lahko sledimo številnim pričevanjem, ko so pravzaprav iz repatriacijskih baz potem po zaslišanjih odhajali domov. Vsak prisilni mobiliziranec je dobil potem z nekakšno odpustnico se pravi repatriacijski bazi in na podlagi te odpustnice objave je potem lahko odšel domov in se javil krajevnim oblastem. Čas po vojni je bil za prisilne mobilizirance težek. Velikokrat so bili drugorazredni državljani. Niso imeli, tudi invalidi niso imeli istih pravic kot vojni invalidi, jih še vedno nimajo. Prisilni mobiliziranci niso mogli urediti svojega statusa, da so bili tudi oni žrtve vojne in da pravzaprav spadajo v to žrtev vojnega nasilja vse do leta 1995, ko so bili vključeni v zakon o žrtvah vojnega nasilja. In v društva in pa v zvezo društev mobiliziranih Slovencev je bilo vključenih tam približno 15 000 Slovencev. Tam nekje 4000 Gorencev. In šele po letu 1991 se je pravzaprav začelo odprto govoriti o prisilni mobilizaciji v nemško vojsko.
Poleg društev so se začela je bila pripravljena prva razstava po sili vojak, potem so bile organizirane konference, vendar pa je prišlo do mednarodnega sodelovanja, tako rečem, raziskovalcev tega obdobja in te teme šele leta 2012, ko smo pripravili konferenco v Štrasburu in pa v Ljubljani in smo sedaj v bistvu na vezi, sodelujemo, pripravili smo tudi eno veliko mednarodno razstavo in kot že omenjal, leta 2005 so pripravili dokumentarni film, ki je bil večkrat vrten tudi na RTV Slovenija in pravzaprav je tema žrtev prisilno mobiliziranih Slovencev še vedno zelo odprta, še veliko vprašanje, veliko tem za raziskovati, veliko mednarodnega sodelovanja in pravzaprav v ta namen nam zelo prav pridejo izdane publikacije, spominska pričevanja. V muzeju smo pripravili tudi računalniški program za evidentiranje prisilnih mobilizirancev. Več kot 15.000 imen in podatkov imamo vnešenih in verjamem, da je to ena velika tema, ki jo je treba raziskati in seveda pa potrebujemo tudi sodelovanje na večjih področjih. Prisilna mobilizacija ni potekala samo v Sloveniji, med Štajerci in Gorenjci, potekala je tudi v Alzaciji, Loreni, delu Poljske, Belgiji, Luksemburgu, tako da računamo, da je bilo skupaj mobiliziranih v nemško vojsko več kot 500 milijona, zdaj pa nekje 600.000 prisilno mobiliziranih iz cele Evrope. Ne? Tako da s tem sem točna, ja, s tem bi nekako zaključila tole svoja predstavitev. Verjamem, da je še zelo veliko tem, ki jih sploh nisem uspela v tem kratkem času odpreti. Seveda sem vam pa na voljo, kadarkoli za vprašanja. Sem v Muzeju novejše zgodovine Slovenije nedaleč od tukaj, tako da ste vedno dobrodošli in s to temo pa seveda bom nadaljevala in raziskovala in tudi, če poznate kogarkoli, ki bi bil še pripravljen pričati oziroma se pogovarjati z mano na temo prisilne mobilizacije, seveda dobrodošel in hvala lepa, da ste me poslušali. Hvala.